Aleksander Rengel je zdaj tukaj pred tem traktorjem, oldtimerjem bi smeli že reči. Aleksander, prihajaš iz Murske Sobote in si sin od Dejana Rengla. Seješ pa konopljo. Nam lahko zaupaš, na kolikšnem zemljišču? Ja, njiva je velika približno 60 arov, tako da pričakujemo tako okoli 800 kg pridelka suhega semena. Vi se že vrsto let ukvarjate s pridelavo konoplje. Prav za žetev pa morate imeti tudi poseben stroj. Ja, trenutno še se nekaj razvija tehnologija, ampak tiste prave tehnologije pa še ni, da bi dokončno in maksimalno izkoristili pridelek. Kaj pa je pomembna tehnika najbrž tudi pri setvi konoplje? Ja, potrebno je njivo dobro zorati, pognojiti in potem kvalitetno posejati. Konoplja je tudi rastlina, ki je v kolobarju. Ja, to sejemo zdaj po strnišču detelje. Tukaj je bila rdeča detelja in potem se tudi seje po ječmenišču in po pšenici. Aleksander, to sejalnico ste v bistvu sami sestavili? To je konstruiral Jože Bonifarti, kateri ima podjetje Bonimat in potem nam on dosti pomaga in z očetom dosti sodelujemo. Ja, to je 3-metrska vogelnotova rotobrana, na katero smo namontirali stari del sejalnice, ker gre vse v enem prehodu. Tukaj imam konopljo, industrijsko konopljo. Sicer je zraven tudi detelja, katera je za podrast, katera raste pod konopljo in zemljo bogati z dušikom. Vleče iz zraka dušik in potem obogati zemljo. Je lani bila konoplja, ne? Potem je to dobra zastirka in to smo lani je to bila pšenica. Potem smo z podrehljačem pač obdelali, posejali konopljo z deteljo. Konopljo smo v jeseni poželi, ostala nam je slama, katero smo pač pustili na njivi. Potem spomladi je detelja zacvetela, povlekla iz zraka dušik. Njiva je čez zimo ostala zelena, to je bilo dobro tudi za srne, tu pa tam se je katera pasla, sem jo videl. In enostavno smo deteljo poželi za seme, kot ga sedaj tudi sejemo v sejalnici zopet, da bo neka spodnja plast zelenja. Na kak način pa je treba nastaviti sejalnico? Ja, sejalnico imam približno 35 kg na hektar, ker konoplja spada, pač ima majhno zrnje in ni potrebna tako velika količina zrnja na hektar. Kdaj pa si obetate pridelek konoplje? Ja. Bomo videli, kakva bo jesen, kako bo poletje, približno oktobra. Sredina oktobra, začetek novembra. To praviš, ko je največji traktor pri hiši? Ja. Star koliko? Oldtimer? 30 let. Komaj 5000 vrh. Zdaj pa še gremo pogledat sončnice, te pa so na sosednji njivi. Ja, so ekološke, to je ekološki program kmetijstva, mislim tu brez uporabe kakšnih koli fungicidov, pesticidov, kakšne koli
In koliko sončnic pridelujete, Aleksander? Letos imamo 1 hektar sončnic, to so ekološke sončnice. Kot vidite, so sedaj začele cvesti. Lepo so se razvile. Tukaj ob robu je malo iz sosednje njive potegnilo škropiva. Niso tako lepe, ampak tam na sredini njive vidite, kako velike rastejo. In iz tega bo sončnično olje? Ja, to bo biosončnično olje, katerega dedek stiska v Šalovcih in ga prodajamo v Ljubljani na tržnici. Kot vidite, so nam tu tudi njivo presekali z gradnjo obvoznice. Je en majhni košček na drugi strani, a večji del na tej. To je tudi problematično zaradi žetve, zaradi vseh opravil, katerih moramo upravljati, da hočemo imeti dober pridelek. Za konopljo pa je še zmeraj zelo veliko povpraševanje. Ja, mi smo v tej panogi začeli, ne. Moj ati je agronomijo študiral, ja. Te napravil diplomsko nalogo iz konoplje, ne. Ko ga je en profesor navdušil za to in te je on začel s tem. Pa se je zavzel za to, pa 27 let je že od toga, ko so njeme diplomsko nalogo poželi policaji. Rad pomagam, pa imam še zaledje doma, 2 brata pa 1 sestro, vsi mlajši. Tako zdaj Lepo. na toj majhni 30 hektarski kmetiji, da trebalo delati dalje. No, lepo, kar naprej seveda uspešno delo vam želim. Ja, hvala.